Dober večer, dragi otroci. Dobrodošli v čarobnem trenutku pred spanjem, kjer se resničnost prepleta s pravljico. Vsak večer, ko se zazrete v nebo in prisluhnete zvezdam, se odprejo vrata v čarobni svet. V svet, kjer se razvije čisto nova zgodba, zgodba polna čarobnih bitij, čudovitih dežel ter nepozabnih pustolovščin. Udobno se namestite, saj je čas za nepozabno potovanje med zvezde. Naredite globok vdih in počasen izdih. Smo pripravljeni? Danes boste prisluhnili pravljici z naslovom Jesenski dež in barvne kapljice. Nekega dne, ko je jesen že zavila v naravo svoj čarobni plašč, je dež padal na majhno vasico pod hribi. A ta dež ni bil navaden, to so bile prav posebne barvne kapljice, ki so prinašale veselje in čarovnijo v svet. Vsaka kapljica je imela svojo barvo in svoj namen. Rdeča kapljica je prinašala pogum, modra kapljica je prinašala mir, zelena kapljica je prinašala rast, rumena pa srečo in veselje. Ko so tako kapljice padale na zemljo, so se spremenile v drobne lučke, ki so osvetlile celotno vas. V tej vasi je živela majhna deklica. Imela je prav radovedno srce in sanje, da bi spoznala čarobni svet, ki ga je obdaroval dež. Ko je videla, kako kapljice padajo, je stekla ven in začela plesati med njimi. Vsaka kapljica, ki je padla nanjo, jo je objela z barvno svetlobo. Drobna deklica je svojo srečo hitro pritegnila pozornost drugih otrok. "Poglejte, to je čarobno!" so vzklikali. Otroci so se pridružili deklici in kmalu so vsi plesali po dežju, medtem ko so kapljice preplavale njihove obraze s svetlobo.
Vsak otrok je izbral svojo najljubšo barvno kapljico. Rdeča kapljica je dala pogum deklici, ki se je bala nastopati v šoli. Modra kapljica je prinesla mir fantku, ki je imel težave z učenjem. Zelena kapljica je spodbudila druge, da so se skupaj igrali ter tako rasli v prijateljstvu. Medtem ko je rumena kapljica prinesla smeh in radost. Deklica je opazila, kako so se otroci spreminjali. Vsakdo lahko prinese svojo barvo v svet, je rekla. Svetloba kapljic nas uči, da je v vsakem od nas moč, da prinašamo srečo in ljubezen drugim. Z velikim navdušenjem so otroci začeli ustvarjati skupne projekte. S pomočjo barvnih kapljic so izdelali čudovite slike, ki so okrasile vaško igrišče. Pripravili so tudi predstavo, v kateri je vsak predstavil svojo kapljico in njen pomen. To mesto je zdaj postalo prav posebno in čarobno, kjer so vsi delili svoje talente in se učili drug od drugega. Ko je dež prenehal, so otroci našli barvne kamenčke, ki so bili v gozdu polni čarobne svetlobe. To so naši spomini na barvne kapljice, je rekla deklica. Vsakič, ko jih bomo pogledali, se bomo spomnili, kako pomembno je deliti srečo. Ob koncu dneva so se otroci zbrali okoli drobne deklice. Hvala ti, da si nas naučila, kako pomembno je deliti, so rekli. S tvojo pomočjo smo postali močnejši in srečnejši. Drobna deklica se je nasmehnila. Nikoli ne pozabite, da lahko vsak izmed vas prinese svetlobo v svet. Bodite prijazni, delite svojo srečo in nosite barvne kapljice v vaših srcih.
Tako boste vedno našli čarobnost v vsakem trenutku. Dragi otroci, tudi vi se spomnite na kapljice. Nikoli ne pozabite, da lahko tudi vi prinesete svetlobo v svet. Vaša srčnost in prijaznost sta kot barvne kapljice, prinašata svetlobo in srečo v življenje drugih. In tudi vi lahko skupaj ustvarite čarobno skupnost, ki bo osvetlila svet. Naj bo še tako teman jesenski dan. Prav vi ste tisti, ki ga lahko osvetlite. Zato nikoli ne pozabite, da svojo srečo nosite v sebi in ko jo delite z drugimi, ta postaja še večja. Zdaj se pa s to srečo v srcu zazibajte v globok spanec. Naj vam sanje prinesejo mir in spokoj. Lahko noč, moji dragi, lahko noč.